V preteklih letih je bila nemščina za sedmošolce na osnovni šoli Ivana Kavčiča iz Lake izbirni predmet. Letos pa je nemščina zanje prvič obvezna. Gre za poskusni program in vsi starši so se sodelovanjem strinjali. Meni je všeč, da imamo nemščino, zato ker je fajn, če gremo mogoče v drugo državo, da se znamo pogovarjati. V angleščini bolj velik delamo, tukaj pa malo manj, pa gremo tako počasno naprej snovjo. Pač fajne učiteljico imamo. Snov je na začetku leta seveda lažja, kasneje pa bo prišlo na vrsto tudi več težjih vsebin. Ocene bomo imeli, ampak se ne bojo štele za naprej. Če bo imel kdo negativno zaključeno, bo šel še lahko vse v naslednji razred. Bi se potrudil za dobre ocene, ker bi zelo rad znal dober nemški. Prav tako ocena ne bo štela za vpis v srednjo šolo. Poleg sedmošolcev pa se s tujim jezikom spoznavajo tudi prvošolci, z angleščino. Poskus uvajanja drugega tujega jezika smo imeli v slovenskih šolah že pred 10 leti. A njihova šola je ena od 19 v Sloveniji, kjer v celoti izvajajo tudi dejavnosti razširjenega programa in ne le zdravja in gibanja. Dejavnosti se pa oblikujejo pred samim poukom, potem času pouka in pa seveda tudi po pouku. Otroci lahko izbirajo med dejavnostmi povezanimi z gibanjem, kulturo ter življenjem in šolo, a morajo pri njih sodelovati, dokler se program ne konča. Na voljo so jim tudi neobvezni izbirni predmeti. Se lahko izvajajo v večjih skupinah in pa seveda niso ocenjeni. Vemo, da poudarek je zdaj bolj na znanju, ne pa toliko na ocenah. Jaz sem si izbrala neobvezni šport. Gremo teč po izlakah, v telovadnici tudi se gibamo, sam to za nas premalo in še mal v razredu ponovimo, pa mal raztegnemo. Imam tako bolj igriv razred, pa tako bolj zabaven. Razširjen program je bil že deležen kritik, a na osnovni šoli Ivana Kavčiča, ki jo obiskuje 398 otrok, pravijo, da so poskusi namenjeni izboljšavam. V naši šoli smo inovativni, pozitivno naravnani in upamo na najboljše za naše učence.